Pozdravljeni v Sensinem podkastu Modra soba, prostoru modrosti, znanja, izkušenj in navdiha. Z vami sem Maja Megla, nocojšnji gost je Luka Jamnik. Pogovarjala se bova o glasbi, o različnih oblikah glasbenega ustvarjanja, o življenju na turnejah, o tem skritem za kulisijo koncertne glasbe, bi rekla. Pogovarjala se bova tudi o Laibachu, katerega sodelavec je, in o njihovem zadnjem projektu Alamut, ki bo premierno predstavljen v Križankah 5. septembra letos. Ampak najprej naj ga predstavim. Luka Jamnik je instrumentalist, skladatelj, producent. Od leta 2006 sodeluje s skupino Laibach, s katero je nastopil na več kot 300 koncertih po Evropi, Severni Ameriki in Aziji. Z njimi je napisal več simfoničnih del. Po naročilu festivala sodobne glasbe Ultima v Oslu je leta 2014 nastala Olaf Tryggvason poem, elektronsko-simfonična kompozicija zasnovana po nekaterih motivih nedokončane Grigove opere. 2016 je sledil Krst pri Savici, 30-minutna kompozicija za simfonični orkester, zbor, elektroniko in skupino Laibach, premierno izvedeno v Križankah. Leta 2018 je ob stoletnici polske neodvisnosti po naročilu Polskega inštituta Adam Mickiewicz nastala Polonija, štiristavčno simfonično delo za orkester, zbor in skupino Laibach po motivih Simfonije Sakre, Anderseja Panufnika. Zadnji projekt je Alamut, 90-minutno delo za skupino Laibach, simfonični orkester, zbor, eksperimentalni zbor in tradicionalni orkester Karnaj po motivih romana Alamut Vladimirja Bartola. Delo je nastalo v sodelovanju z dvema iranskima skladatelja, Idinom Samimijem Mofakanom in Nimo Rovšanom, in bo premierno predstavljeno v Ljubljani, kot smo rekli, letošnjega 5. septembra. A to še ni vse. Luka je napisal tudi izvorno glasbo za muzikal Boljši svet, ki bo premierno uprizorjen le nekaj dni prej, 2. septembra, predvidoma, v mestnem gledališču Ljubljanskem. Ustvarja tudi scensko glasbo in je sodeloval z več domačimi in tudi tujimi gledališči, recimo Rezident teater v Münchnu, Schauspielhaus v Düsseldorfu, Lutkovno gledališče Ljubljana dvakrat, Mestno gledališče Ljubljansko. Kot skladatelj, producent je sodeloval na več ploščah skupine Laibach in je član trija Vosk, ki v lastnih kompozicijah združuje prvine komponirane glasbe, elektronike, improvizacije in popularne glasbe. Soustvarja tudi v alternativno popularni zasedbi Kamerat Krivatov z dvema F. In piše, ko ga spodbudijo, leta 2018 je na pobudo mladega saksofonista Domna Korena nastala kompozicija Pena prelom za altovski saksofon in elektroniko, ki je bila izvedena v Slovenski filharmoniji in na Svetovnem kongresu saksofonistov v Zagrebu. Torej, Luka, dobrodošel, lepo, hvala, ker si se odzval. To je res impresivno in jaz sem kar nekaj stvari spustila, ker, mislim, detajle sicer, ker je tega toliko in tolikšno mnogotero, raznoliko ustvarjalno področje. Kako sploh uskladiš vse te raznolikosti? Ja, res je raznoliko. To mi je fajn. Ne? To se mi zdi zanimiv. Zdi se mi, da je to, se mi zdi mogoče malo slovenska specifičnost. Tem sem že precej razmišljal. No. Se mi zdi, da pač trg je toliko majhen, ne? Da smo enostavno pač prisiljeni vsi delati vse. Ne? Kar pač na nek način malo zveni kot prekletstvo, ne? Ker može biti multipraktik in delati to in ono in tretje, ker se mogoče
kakšni naši kolegi v tujini malo bolj pač posvetijo eni stvari, usmerijo. Verjetno zaradi tega tudi na nekem določenem področju so lahko pač boljši. Ne? Mi smo pa mogoče malo bolj široki. Tako da mene v bistvu to zelo veseli, pač to preskakovanje iz žanra v žanr, iz glasbene oblike v glasbeno obliko, ne, tudi konc koncev iz odra v studio, v pač komponiranje za klavir in tako naprej. To je verjetno lahko na en način zelo bogato ali pa navdihujoče, ko se gre iz enega področja na drugo področje, zato ker vsak ima neko svojo logiko in tudi neko svojo ustvarjalno širino. Ne? Predvidevam, da pač Laibach, ki ima v tej svoji koliko 42-letni karieri že zelo izdelano strukturo, zvočnost, vizualno podobo, terja od tebe verjetno, neverjetno, gotovo kaj drugega, kot takrat, ko priješ na oder in za gledališče narediš pač neko scensko glasbo. Je to popolnoma druga ustvarjalna zagon, polet ali karkoli, drugo ustvarjalno polje. Ne? In na nek način je svoboda v tem in je navdihujoče, ne? Da ne rabiš biti tako omejen. Ne bi se čist strinil. Ne? Ne. V bistvu, tako, mogoče bata za malo kasneje, no, ampak bom samo omenil zdaj, ko smo delali Alamut, ne, z dvema iranskima kolegoma, je bila njun pač glavni pomislek, oziroma en glavni pomislek, kako zdaj mi dva piševa za Laibach, ne, kako to je pač tak band s tako 40-letno tradicijo, ne, in zgodovino in tako. Kako bova zdaj midva, ne, se v to vklopila, ne, to tako, boste dali tako zelo precizne smernice, ne, tako bo točno to napiš, ali pa ne vem, bo že vse narejen, pa sam nekaj zazaranžirati, ali pa tako, ne. Pa sem rekel, da v bistvu ne, ne, da pač Laibach vedno je to, kar je v tistem trenutku, ne, in se v bistvu vedno na novo definira, ne, in tudi recimo pač, kolikor poznam zgodovino Laibacha, ne, recimo, ko je prišel ven Opus Dei, je prišel z nekim čist drugim zvokom, čist neko drugo estetiko, kot je bila do takrat, ne, v zgodnih 80-ih in so verjetno veliko ljudi rekel, o, kaj pa je zdaj to, ne, ampak recimo danes nazaj veliko ljudi gleda kot to je Laibach, ne, Opus Dei, to je ta zvok, ne, ne vem, potem je prišla mogoče kakšna druga plata, mogoče, ne, Jesus Christ Superstar, ne, ki je umestila skupino v nek heavy metal žanr, ne, in je neka cela skupina ljudi, ne vem, heavy metal fanov, ne, je za njih to ta prav Laibach, ne, in v bistvu vse prej in vse pol, v bistvu se mer potem in je na nek način v bistvu malo slabo, ne, malo nepravo, ne, in tako naprej, ne, in tako v bistvu se mi zdi, da, in sem jim tudi rekel, ne, pač mi zdaj v bistvu delamo definicijo tega, kaj Laibach bo v bistvu v prihodnosti. Ne. Tako da v bistvu tako gledam na to. Seveda, ne, pač na srečo si nekak zamejen že z neko samo formo, ne, konc koncev band, veš približno, za koga pišeš in tako, ne, kaj lahko pričakuješ, ampak v bistvu tudi v teatru pač ne prideš na nepopisan list, ne, mislim, je tudi, so pač pričakovanje režiserja, tema predstave, scenografija, pač ideje in tako naprej, ne, tako da v bistvu v resnici ne verjamem, no, v neko, se pravi, tudi če delam nekaj, kar je kakor samo zase, ne, še vedno si probam najdeti nek kontekst, ne, oziroma je pač kontekst to, o čemer takrat, kjer pač sem v tistem trenutku, o čemer razmišljam. Ne. Tako da ni zdaj nekih... Tudi to, kar delaš v te zasedbi kamerat Krivatov, ki bo tako
popi, elektronika, ja. Bolj, ne, tak, kjer je vsem pač to nekaj čistnik, malček drug svet, pa vsem od scenske ali pa glasbe ali pa lajbaha. Ne? Ja, ja. Pač, ne vem, meni se zdi, da je pač področje, kjer se lahko nekako spustiš izvajeti, ali ni. Ali si to čist, nikoli nimaš občutka, da si na vajetih, vedno? Ma, ne, mislim. Ko bi rekel? Vedno, ko hočeš nekaj narediti, ne, ne vem, nekaj pač smiselnega, nekaj, ne vem, z neko, rečemo temu, umetniško vrednost, ali pa skratka nekaj, kar bo zanimiv in tebi in poslušalcev, ne. Gre pač ponovat za neko kombinacijo neke spontanosti, sproščenosti in vajeti, ne, se pravi discipline, tako da pač tudi, recimo, tudi pri Kamerad Krivatov, ja, ne vem, v samem fazi ustvarjanja je zelo veliko eksperimentiranja bilo, ne, potem pa v bistvu, ne vem, ko se pa to na odr postavi, pa se pa pač stvari malo bolj strukturirajo, pa ker se pač dela plošča in tako naprej, ne. Ti si študiral komunikologijo, ja. Ne? Kako te je poneslo v glasbo oziroma, da je ta svet čist prevladal? Ma, v bistvu z glasbo tako že od, rečemo, zgodnega najstništva ukvarjam. Ne vem več točno, za 10. ali za 12. rojstni dan sem dobil sintesajzer, ki so ga enkrat prej ga je en kolega prinesel pokazati in se meni to zdaj blazno fajn in pa so rekli starši, no, mogoče bi pa njega to zanimali, ne. In me je, ne, pač pa sem to začel pač raziskovati, pač sam, zvoke in tako naprej. In pol v bistvu od srednje šole naprej so bili pol vedno neki bendi in tako naprej, ne, in pač v bistvu sem imel ves čas to željo biti glasbenik. Zraven je bilo pač skozi ta neka ideja, da vendar le pa treba nekaj resnega študirati za, pač, za kruh. Ne. Ti si se rodil leta 82 in takrat, to je bilo leto, ko so Laibachi že imeli ta nastop v Križankah, ta legendarni nastop, ko je v takratnega frontmana Hostnika priletela steklenica in mu preklala ustnico in pol je krvavel. Kljub temu je pa ne, da bi trzno odšpilal ta svoj špil do konca. Špil je bil pa ta, da je bil popolnoma kakip nepremičen in publika je bila šokirana. To so bila zgodna 80-ta socializem. Ne? Oni so usmerali luči med ljudi, tako da, da jih je svetloba slepila in tis industrijski zvok, tok, bom, tafa, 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 bom, bom, bom. Ne? To je bilo res šokantno. Ne? In imeli so za sabo takrat že razstavo v galeriji Škuc in izdelali so že svoj manifest in že oblikovali te temeljne, ključne, vizualne podobe, recimo križ, zobčenik, hodil v teh rudarskih uniformah in potem lovskih. Kako si jih ti srečal, ne? Kako si jih ti doživljal, ko si bil pač mulc in ko si zorel? Kdaj so vstopili v tvoje življenje in sploh kaj so za tebi predstavljali? V bistvu, či zares ne vem. Se ne spomnim tako prav nekega dogodka, da bi rekel, takrat sem jih prvič videl ali pa slišal. Se pa spomnim, jaz sem v mladosti treniral plavanje in sem imel enega trenerja, ki je bil precej glasbeno razgledan oziroma vsaj pač imel je veliko muske in tako in nam je včasih kaj pokazal, ne, in ko smo se kam pelali na kakšno tekmo ali pa priprave. In vem, da on je takrat imel Depeche Mode pa Kraftwerke pa Laibache. In če se prav spomnim, je on meni dal takrat kaseto NATO za presnet. Tako da mislim, da je bil NATO plošča je bila ta prva, ki sem jo tako rečemo, poslušal kot celoto. Ne. Par let kasnej sem dobil od brata
pa od njegove takratne punce se mi zdi Jesus Christ Superstar. Potem sem si pa sam kupil krst pod Triglavom in takrat sem bil... Se pravi, si šel rikvert. Tako, in takrat sem bil prvič malo razočaran. Ker se mi zdi tako blazno fajno NATO, pa to, ta pač tehno, pa simfoničen orkester, pa te, pa zbori, pa tako. Pa pol Jesus Christ Superstar se mi tudi takrat zdel blazno fajn, ne. Potem sem šel pa rikvert, sem bil prvič malo razočaran, ne. Čeprav sem pa s časom začel pač tudi to bolj cent. Pa sem bil pa v resnici samo enkrat na koncertu. Sem pa gledal... Na Kirmo? Bil sem na VAT turnaja, tam po moje ene 2002-2003, kaj tacka, v Viba filmu. Takrat, kaj je bila Miss Kitty, ne bila predskupina. Moram priznati, da je bilo sicer fascinanten ta prvi vtis, pa nisem bil pretirano navdušen. No, sem pričakoval malo več. Ne vem, malo močnejš vse skupaj. Tako. Sem pa gledal po televiziji otvoritev kulturne prestolnice. Z govorom Mlakarja. Tist mi je bilo pa noro všeč. No. Tist se mi je pa res del. Samo to, da dodava za one, ki ja. Ne vejo. Ne? To je bil pač otvoritev je bila v Cankarjevom domu. Mislim, da je bilo leto 97, kaj tazga. 97 ali 98. Z Mlakarjem in bil je v takem mesarskem predpasniku in je imel precej pasji govor do političnih in vladajočih elit. Ne. Jaz vem, da sem kar takole lezla, kar lezla sem v stolu, ko je on govoril, ne pač. Tako da je seveda povzročil takrat tako en tak vihar. No. Ja. Jaz se sicer bolj spomnim Muske. Aha. Ja. Tist je bilo, se pravi, mislim, da po mojem njihovo prvo sodelovanje s simfoničnim orkestrom. Ja. Mislim, da sta Uroš Rojko pa Aldo Kumar aranžmaje pisala, pa Srečko Bajda, mislim, da je bil precej glaven tudi pri stvari. Pa Marko Letonja je dirigiral, ne? In se spomnil, da je bilo res, res fascinantno. No? Pač, takrat sem prav v živo gledal. Ja. Ja. Za takratne naše uho ja. In oči ja. In celoto. Ja. 2006 je začel pa delati skupaj z njimi. Kako ste prišli skupaj? Ja, jaz sem takrat... V tistem času igral z duom Silence. Sta imela takrat glih neko obdobje, ki jo je Mikal mal mečken razširjena zasedba. In sva bila, se pravi, bil Luka Šalehar, Bobnar, ki je sva drugače prej pri Njovc skupaj igrala, enem bendu, pa sva tudi zdaj skupaj bila prkamerat Krivatov. Tako da sta dodala bobne, pa pač mene na sintesajzerih. Smo imeli par koncertov, pa še neke te svoje ekskluzivne zadeve sta imela v Cankarjevem domu, pa tako pa sta me tudi enkrat zraven povabila. Pa mislim, da je bil na onem koncertu tudi Jani Novak. Posta one dva tole ploščo folk delala takrat, ne, 2005-2006 nekje. In sta me povabila, če bi par stvari posnel za ploščo, ne, sintesajzerje. Mislim, da eni 3-4 komade posnel. Pa se je pa v bistvu, ko se je organizirala ta naslednja turnaja, ne, folk, so se nekako itak odločili, da malo prenovijo zasedbo, pač malo tudi ni bila ta plošča čist kompatibilna s prejšnjo zasedbo in tako naprej, no, skratka, takrat so me pol povabili zraven. Tako da to je v bistvu ta zgodba. In kaj je bilo tisto, da si rekel ja, ne, razen tega, da seveda so izjemni, zanimivi in mednarodno najbolj uspešen slovenski
kako bi rekla, band. Ne? Mm. Ampak kaj je tisto, recimo, kar tako res ti je pri njih najbolj dragoceno, ko sodeluješ pač z Laibachom? Kaj so tiste ravni, ali ustvarjalne, ali, kako bi rekla, bolj sebinske v recimo neki analizi sveta, v razumevanju dogajanja v družbi. To misliš zdaj ali takrat? Od takrat in kasneje. Kaj je tis pogon, ki, recimo, ki ga ti najbolj ceneš pri njih? Ne? Mm. Mislim, takrat po mojem mi je bilo tako iskreno rečeno, pač sem jih cenil, ne, tako kot pač ta band in v bistvu cel ta zvok in tudi ona plošča folk mi je bila takrat mi je bila všeč, ne. Me je pa sigurno pritegnalo to, da se pravi, da vstopam v nek tako resen band, ki bo zdaj šel na turnajo in pač, ne, se pravi, se bo igral pred velikim občinstvom in pač z dobrim zvokom, pač z vsemi tehničnimi detajli, ki pač ponavadi pač v Sloveniji v manjših zasedbah, ne, ni, saj takrat, ne, se zdaj se malo stvari spreminjajo, pač ni bilo časa, ni bilo denarja, ni bilo opreme, ne, da se pač ene stvari naredijo tako, kakor sem se že takrat zamišljal, da bi jih bilo treba, ne. Tako da to je bilo takrat, ne, zdaj pol z leti, pač jaz še takrat nisem vedel, da bom dejansko potem tudi ustvarjal glasbo za njih in tako, ne. Tako da zdaj mi je pa to, bi rekel, najbolj zanimiv del, ne? Se pravi, glih ta ustvarjalni. Ne? Ta sinergija. Lej turneje, jaz sem videla enkrat tisto avtobus oziroma sej ne vem, kako bi se temu sploh rekel, predelan avtobus. Ja, v... Ne vem, če obstaja slovenska beseda, pač jaz... turbus je po angleško oziroma no, nightliner. Pač... predelan avtobus za turneje, v katerem so jim posle in je del kot dnevna soba, kjer se lahko družiš, bereš in tako ne. Z ljudmi, ne glede na to, koliko jih bi lahko božval in imel rad, ne, si k v eni tempirani bombi zelo tesno skupi, tako kot te, ki so na jadrnica, pa ne morejo pobegati iz jadrnice. Mm. Ne? Je velika preizkušnja medčloveških odnosov tudi na tako oskem prostoru. Kako, da ne bova zajadrala v kakšne vaše seveda čist intimne štose, ampak kako to pač rešujete? Ne? To tesno, zgoščeno sobivanje tok dolg časa na turneji. Ne? Ja, ena stvar, se pravi, ena po moje ključnih stvari je v bistvu ta posvečenost te posle, ne? Ki ljubkovalno rečemo truga. Se pravi, vsak ima to svojo krsto, ki je pač takole, ne vem, katale miza približno dimenzije, mogoče še mečkan ožja. Se pravi, pač vsak ima to svojo poslo, pa imaš tako zavestco, ki jo pač zagrneš, ne, in to je v bistvu, pa imaš not lučko, pa tako eno tako pleteno košarco, v kjer daš, ne vem, telefon, pa robčke, pa ne vem, stekleničko z vodo in tako naprej, ne, pa knjigo. Tako da to je, recimo, to je ta možnost umika. Ne. Mikrosvet intime. Tako. To je ta možnost umika, ki seveda pol, ne, čez kar se dosti zgodi, če se pač ljudje odločijo, da bojo veseljačili, ne, na zvočni ravni pač ta intima malo manjka, ampak na srečo so tudi zdaj že izumeli te slušalke, ki v bistvu filtrirajo hrup ven, ne, tako da se da tudi recimo s temi slušalkami ali pa s kakšnimi čepi pomagati. Ampak po drugi strani se pa tudi v bistvu fajn družiti, no. Tako da ta dnevna sobca, ki si je omenila, ponavad od spodaj v avtobusu zelo fajn funkcionira. Tam pač sedimo, poslušamo muziko, se pogovarjamo, delamo plane, tako. Ti, kaj je na turnejah najbolj naporno in kaj je seveda najbolj privlačno? Veš to, da
da verjetno je naporno to, da se z avtom, s tem turbasom premikate iz mesta v mesto, iz države v državo, včasih že človek ne ve, kje sploh je, ne. Po drugi strani je pa to srečevanje drugih sredin, ne, nekih drugih, nečist kultur, ampak vse je to neka, nek drug temperament biti v Rusiji ali pa v neki Italiji ali pa Španiji. Ne. Je pa to tudi nekako bogato, ne, in navdihujoče. Tako da, kjere so tebi te težje plasti teh turnej, težje plati, kjere pa vne, ki so poživljujoče, navdihujoče? V bistvu samo to potovanje v resnici ni tako naporno. Se pravi, samo ta premik iz kraja v kraj in to predvsem zaradi telih postelj. Ne? Se pravi, v bistvu je, dokler so razdalje nekje v, recimo, v okviru 500 km med mesti, ne, to v bistvu zelo udobno. Ne? Se pravi, po koncertu še malo se pravi, se podružimo v zaodrju, in pa se počas premaknemo na avtobus in potem v bistvu, kar ti paše, greš lahko spat. Ne? In ponavad, ko se zbudiš, si že v drugem mestu. Tako da, če ni kakšnih problemov z avtobusom, ne vem, da se kaj ventilacija pokvara, pa kaj, ne vem, da avtobus začne goreti ali pa kaj, je v bistvu to zelo udobno. No? Zdaj, če moraš, ne vem, iz Barcelone pridati v London v enem dnevu, ne, to je pa malo, je pač naporno, naporni so recimo te, ponovati ravno te, ne vem, prehodi v Anglijo, kjer je treba iti na trajekt, ne vem, ob 7 zjutraj ali pa ob 6, pa ne vem, za 3 ure, pa pol nazaj, pa pol se spet voziš, pa tako, kakšne te nočni izhodi, kakšne meje, ki jih je na srečo zdaj precej manj, ne. Naporno je v bistvu včasih ta rutina, ne? Da pač dan za dnem, se pravi, ta tonska vaja, koncert, pač, ne vem, pride utrujenost, ne, moraš, še vedno pa moraš biti v bistvu 100% na odru. Tako, velike pač čakanja, ne? Se pravi, čakanje na tonsko, čakanje na koncert, včasih ti pač ta posteljca malo premajhna rata, ne, pa bi mogoče kje drugje kaj prebral, pa tako, pa ne, včasih je fino, ne vem, si je dvorana zraven kakšnega parka, pa greš sam 5 minut, pa si v parku, pa bereš knjigo, ne, med tem, ko čakaš, včasih si pa, ne vem, v nekem industrijskem predmestju, kjer ni absolutno ničesar, ne, in si pač obsojen, pač to, pa ne vem, slabo vreme in recimo v dvorani je hrup, ker tehniki že postavljajo in pač sprobavajo zvok, sprobavajo inštrumente in tako, pač se nimaš kam omakniti in ti pač vse je malo presedano, ampak tako realno mislim, da je to kar v redu služba, no, tako, če bi verjetno s kakšnimi drugimi primerjo, se ne pritožujem. Kaj je pol ta druga plat kovanca, tista, ki je navdihujoča, ko srečuješ toliko zanimivih ljudi, ne, vse povsod. Ljudi, ki pač imajo recimo neka, verjetno se to družite s temi promotori in z lokalnimi kukakol že ljudmi, ne. Ja, to tako ni pravilo, no. Se zgodi, v bistvu, zelo odvisno, ne, ker eni te promotori se te stvari jemljajo tako zelo poslovno, ne, in kakšni se mogoče sploh ne prekažejo, pa imajo tam kakšne asistente, kakšni tako zelo uradno poslovno, ne, kakšni so pa recimo res feni, ne. Recimo v Štokolmu imamo enega promotorja, ki nas potem vedno po koncertu recimo povab domov na večerjo in tako gosti, pripele svoje prijatelje, ne, tako se vidi, da res iz veselja do tega dela, ne, tako da če taki koncerti so pol vedno nekako pač te svetli trenutki, ne. Jih pa ni, no, tako sploh tako, ne vem, Nemčija, Avstrija, je to tako bolj industrija, no, kot neka silna ljubezen. Posel, ne, tako, pač, ne, bolj.
Če pa imajo ljubezen, je pa mogoče ne pokažejo tako. Čez mor. Ti kok pa je pač tega, da lahko smuknete, ne vem, na ogled galerij, muzejev, po knjigarnah ali karkoli, da sploh usrkate okolje, deželo, ja, v kjeri ste? Ja, glih tako je, da je glih mal premal. Ne? Se pravi, v bistvu imamo tam ene tri, recimo, tri, štiri urce tako na dan, ne? Približno. Tako da to je glih, tako, če bi se zelo sfokusiral, pa da bi imaš zdaj res cilj, pa grem tja, pa tako, ne. Ali bo navad je tako, malo treba še kaj pojesti, pa se kaj pomeniti, pa kakšno kavico spiti, pa to, tako da, tako da jaz sem včasih sicer zelo z praktično vsa mesta prehodu, pa tako. Zdaj mečken manj, no, zdaj tudi za zadnje par turnej sem imel dejansko še neko drugo delo za delati na turnej, no, tako da to sploh pa nimaš resno časa. Ampak, ja, načeloma se da kaj videti, ja. Ti leta 2015 ste bili skupaj v Severni Koreji in to je bilo gotovo mednarodno najbolj odmevno gostovanje, ki ga je pokrival celoten svetovni mednarodni tisk. Jaz sem tukaj šla brskat po svojemu arhivu, ker takrat sem pač to vaše gostovanje pokrivala in ko ste se vrnili z vsemi govorila in ste poslali izjavo, tako, kako ste doživeli tisto dogodivščino. Sicer sem to pripravila in imam tukaj, sem mislila prebrati, ampak v bistvu me pa bolj zanima, da mi ti kar lepo tako kot zgodbico na mest, da jaz to zdaj berem, ki bo bolj dolgočasno, da mi ti poveš, recimo zdaj, ko je to že postal nek spomin, ne, kjeri so tisti utrinki pa vtisi, ki so ti najbolj močno ostali. Recimo meni so zgodbe, kako izjemno zahtevno, čisto tehnično je bilo, da ste vi vse to izvedeli, zato ker je pač sistem, v kjermu glasbena industrija ali pa bendi na zahodu funkcionirajo, z vso tehnologijo, ne, ki jo uporabijo pri izvedbi koncerta, pač v Severni Koreji ogromno te robe sploh niso imeli, ne? In potem, koliko ene improvizacije je bilo, da ste to vi sploh izvedeli, ne? Recimo, ta del je bil meni fascinanten, no? Seveda tudi vse ostale zgodbe. Kaj tebi tisto, kar je recimo najbolj ostal od te turneje v spominu? Lahko pa preberem, recimo, da ti bo lažje. A želiš, da preberem? Mislim, ne, to je drugo, to je bilo baš tega, kaj sem takrat napisal. Zdaj, mislim, ta tehnični vidik, mislim, da ni čist res, da nimajo. Ne? Bolj se mi zdi, da je ta, se pravi, zakompliciranost dobiti stvari. Se pravi, kakor sem dobil občutek, je to, da morajo v bistvu za vsako stvar, za vsak, ne vem, kabel, mikrofon, ki ga bojo predstavili iz skladišča na oder, ne, da morajo nekako doseči konsens, da se vsi s tem strinjajo, ker noben v bistvu noče prevzeti odgovornosti, ker če bi šlo slučajno kaj narobe, ne, bi bil potem on kriv. Zato je bistveno boljš, če se nič ne naredi, ali pa če se pač kolektivno prevzame odgovornost, da se bo ta kabel predstavil, ne. Tako to imam v spominu, no, da je to ta glaven kavel. Drugač mi je, meni je mogoče eno od stvari, ki mi je najbolj ostalo v spominu, je bil pol tist dan po koncertu, ko smo šli obiskati v bistvu to šolo glasbeno, kjer so nam pripravili tako, kakor nek ogled te šole, ne, pa je bil pa še en nastop. In med tem ogledom je v bistvu tako zgledal, da smo se mi sprehajali pač po teh hodnikih, ne, in tam so pač te učilnice. In v vsaki učilnici je tako, pač nekdo je, ne vem, igral klavir, nekdo violino, nekdo je pel in tako naprej. In tako vsi so bili tako res 100%
pri stvari tako z navdihom, z ognjem v očeh in tako. Ne? Jaz sem, pa ne vem iz točno iz kjerega razloga, pač sem malo zaostal za to glavno skupino, ne, ne vem, a sem nekaj čez okno gledal, pač skratka, nekje sem se zadržal, tako da sem bil, ne vem, kakšno minuto, dve za njimi, ne, in sem pač sprehajal za njimi po tem hodniku in pogledam pač v to naslednjo učilnico in vidim, da tam ta pianist pa pevka, ne, se takole tako počivata, ne, tako in pol jaz nisem nič, ne, ampak očitno sta me pač zaznala, ne, in sta se v trenutku in začela peti in igrati tako spet s tem 100% žarom. In tako, ne vem, tam še nastavili so enega čelista zunaj pod hruško cvetočo, tako je pač tam igral. Tako zelo, bi se odličen zelo estetizirali so, ja, to naše izkušnje. No. To je ena stvar, druga stvar, no, ki se seba najbolj zapomnil, pa v bistvu ta, ki so prišli te tako štiri gospodje iz tega cenzorskega biroja, tako vsi v istih sivih uniformah, pa vsak svojo beležko in pa smo pač morali, ne vem, pač ta en, dva dni pred koncertom, pač smo vse igrali, ne, in oni so pač tam sedeli v prvi vrsti, mi si pač delali zapiske, ne, in oni so pač odločili, kjeri komadi so primerni in kjeri niso, ne. Tako da tist se spomnim, da je bil tak zanimiv, no, tako, kada bi se v šolske klopi vrnil. Ja, veš, mi smo, kako bi rekla, del tega, ne, del tega, ne tok izrazito, kot je v Severni Koreji, ampak en delček tega vzdušja smo mi kot mulci doživeli, ne. Vi pa ne, ker ste že bili v pač popolnoma drugi družbeni strukturi. A čeprav so nam še brali v vrtcu zgodbe o Titu. Res? Kjer ga leta? Ja, ne vem, verjetno 85, 86, ja, ja, 87. A je seveda, to se pravi, aha, zgodbo Tito si poslušal. Kot zadnji pionir. Zadnji pionir si imel na kapica za... Še brez kapc. Si imel vsaj rutko. Rutko so nam, da, mislim, da za kapce je zmanjkalo denarja. No, imaš še to rutka? Pa knjižca, bojim se, da ne. Jaz imam knjižca še vedno. Ja. Imam pa korejsko knjižca. Ja, to pa verjetno... Oziroma značko, pardon. Si eden redkejših. Ti, kaj pa ta, kako bi rekla, kako bi nam ti nekako to predal, ta sfrizirana podoba Severne Koreje, ki prihaja k nam preko, kako bi rekla, medijskih filtrov, ne? Ki seveda imajo tudi svojo neko agendo, kako predstaviti Severno Korejo. Ne? Takrat v tistem času smo bili mogoče bolj pozorni, saj jaz sem bila, no, v tistem času pred vašim gostovanjem in za njim, koliko je takih resno odbitih zgodb bilo v medijih v Severni Koreji, ne? Ko tako malo debel zjaš, aj to res, ne? Toliko se odbite, da težko verjameš, da bi bile res, ne. Lahko pa so, no, ker itak ne vemo, kaj tam je, ne, tako. Ja. Vi ste pa bili tam, ne, in zato so ljudje zelo nekako bili radovedni, a je zdaj vse to, kar mi dobivamo kot podobo Severne Koreje, a je vse to res, ali je kaj tudi malo drugač, ali to me zanima, no. Ta javna podoba v družbi Severne Koreje in to, kar ste vi doživeli, koliko je to nekako skladno ali pa ne? Ja, mislim, kot kaže prejšnja anekdota iz te šole, ne, pač so tudi nam so z nekimi drugimi filtri se stvari predstavili tam. Ne. Tako da, mislim, jaz sem vedno skeptičen glede teh in vtisov popotnikov in medijskih reprezentacij. Ne. Se pravi, ok, zdaj, čisto to, kar smo videli, ne, je tako. Pyongyang zgleda kot relativno moderno mesto. Ne. Pač absolutno ne verjamem, da bi zdaj recimo tam
vsi popolnoma omejeni in ne, pač nadzorovani verjetno ja, do neke mere, ne, ampak kdo pa ni. Ne. Verjetno imajo oni malo bolj starošolske metode nadzora, kot jih imamo mi. Ne. Je pa tako, da se pravi, ja, se pravi, tam je javni promet, ljudje se premikajo, ne vem, obstajajo parki, ljudje tam se rekreirajo, tečejo, igrajo odbojko, ne vem, pijajo pivo, se zabavajo, plešejo, ne. Zdaj, dvomam, da je bil vse to, kar smo videli, šov, Trumanov šov za nas, ne. Torej, tist na šoli, ja, ne. Tako, vsem smo, se mi zdi, preveč videli, da bi lahko rekel, to so vse kulise, ne. Je pa res, da je tako, se pravi, načeloma zelo malo ljudmi smo imeli kontakt, se pravi, v glavnem s temi našimi gostitelji, ki so pač iz biroja za zunanje zadeve, za kulturno sodelovanje na zunanjem ministrstvu, ki seveda so, vsi govorijo angleško, so izobraženi v tujini, imajo dostop do interneta in tako. In pa z osebjem v hotelu, to je pa praktično to, ker drugi pa niti angleško ne govorijo. Ne? In tako zelo očitno je bilo, da se lahko pogovarjamo vsem, če bo pa karkoli nanesel na politiko, bo pa oni samo povedali, da je pač njihova oblast najboljša in da se nimajo namena o tem diskutirati. Ne? Tako da v tem smislu pač je očitno, mislim, je precej očitno, da ta diktatura pač je, ne, je brutalna. Ne? V tem smislu nisem pa videl recimo neke te verske predanosti, ali nega malikovanja. Ne? Recimo, tam imaš po celem mestu imaš te podobe, se pravi Kim Il-sung, Kim Jong-il in tako naprej. Ne? Se pravi, te njihovi voditelji, praktično pa so ti njihove slike, visijo tudi ogromne slike. Ne? In pač ljudje se mirno sprehajajo mim, ne? brez neke pobožnosti, ali bi se zdaj ne vem, klanja. Ponavad mi dobimo te posnetke, ne, ko pač imaš te procesije, ki se grejo na ta Kim Il-sung go trk, ne, in se pač priklonijo pred tema dvema voditelja, kar smo tudi mi naredili, ne, ker je to pač kot neka gesta pač vljudnosti, ne. Tako da tega v resnici ni, ne, se pravi, to je očitno nek javni ritual, ki se ga pač naredi tukaj na tem trgu, ne? Ni pa, da bi bil to zdaj njihov dejanski odnos do njih. Ne? Se pravi, očitno imajo neko zdravo mero potojitve do teh voditeljev. No? No, to je bila kar ena izjemno dragocena izkušnja. No? Zdaj pa nastaja druga zelo dragocena izkušnja. Ja. In to je Alamut in Vladimir Bartol z romanom iz leta 38. On je potem po vojni, drugi svetovni vojni, bil tajnik v Drami ljubljanski in v Sazuju. Prevedeno delal je 20 jezikov in v bistvu nekak na teži dobiva zdaj zadnje čase zopet, ne, po teh, kako bi rekla, ekstremnih islamskih verskih dogodkih in tudi sama vsebina romana je takšna, da pač gre za karizmatičnega islamskega verskega vodjo, ki rekrutira pač vojščake za boj proti cesarstvu, ki na področju sedanjega Irana, ne, Perzije, zgodba iz 11. stoletja in seveda to počne skrajno manipulativno in zanima ga pač moč. Ne. In
Bom tukaj začela, ko ste se to, tega lotili in tudi navezali stike z iranskimi pač ustvarjalci, bova to malo pol kasneje v njih, ne? Ampak kako ste jim vi pač razložili vsebino te zgodbe in zakaj sploh Alamut, zakaj ste sploh ga vzeli, zakaj hočete točno to delati in zakaj hočete točno to delati z iranskimi ustvarjalci, kako ste jim to razložili? Ja, se pravi, najprej se mi zdi, da je prišla neka pobuda, da bi nekaj ustvarjali v Iranu. Ne? Vsaj tako sem jaz to doživel. No? In sicer je naš agent, ki se v bistvu ukvarja samo s temi simfoničnimi projekti, pa rec pa nekimi malo posebnimi projekti, no se pravi ne s temi klasičnimi koncerti. Stanislav Suhora iz drugač Poljak, tudi naš dober prijatelj. On v bistvu je tudi tako ljubiteljsko tak svetovni popotnik in bil praktično že po celem svetu, hkrati pa to vedno tudi malo pač on zastopa tudi razne skladatelje, dirigente, glasbenike in tako. In on to malo združuje, ne, ta popotovanja pa, pa posel. Ne. In on je, mislim, da že, ne vem, koliko časa nazaj, ampak pred leti je v Iranu navezal neke stike z Teheranski festival sodobne glasbe, ki je v bistvu edini tak dogodek v Teheranu in tudi v bistvu čist relativno nov dogodek. In je on v bistvu to nekako predstavil, kot da, če bi nas mogoče zanimali, ne, kaj v Iranu narediti. Ne. In smo seveda zastrigli z ušesi. Če se ne motim, je Jani Novak celo v Pjongjangu izjavil, kot češ, kaj bo pa naslednji projekt, pa je rekel, se vidimo v Teheranu. No, tako da jaz pa potem na letu v Teheran mi je pa Jani predstavil idejo, da bi se delal Alamut. Tako da jaz sem takrat bil rahlo, prej sva šla v Iran, ne, prvič sem rekel, no, ne smem prijeti kot popoln ignorant in bedak, ne, da nekaj malega že vem v Iranu, ampak si moram malo prebrati, pogledati stvari in se tako bral pač malo zgodovino in pač kulturo in tako naprej. Pa mi je on omenil Alamut in sem bil tako kar malo razočaran ali pa tako skeptičen, da ko sem bral Alamut že prej, ne, mislim, mogoče celo dvakrat ali enkrat, pa se mi je zdel, no, to pa tako malo taka, skor B literatura, ne, se bi se pa dal verjetno kaj boljšega najdeti, ne. No, ampak se je pol on imel že to, kako to v bistvu se ta zgodba, ne, pač povezava Slovenije in Irana, seveda, manipulacija, nacionalizem, ideologija in tako naprej, skratka te neke večne lajbah teme. Tako da sem pol se je šel ponovno brati Alamut, ne. Sem ga pol še parkrat prebral. In tako v bistvu sem pol kljub temu, da imam kot do knjige še vedno določene zadržke, ampak sem pol najdel ene v bistvu zelo zanimive zadeve notno, ker niso mogoče tok na tem prvem prizorišču ali pa te ideje, mislim, te stvari, ki se ponavad o Alamutu govorijo, no. Tako da potem s temi skladatelji je bilo pa tako, ne, To sta ta dva skladatelja, tako, ki sta pač sodelovala, soustvarila. Ajdin Samimi Mofakham pa... Kako ste do njih prišli, ja? Ja, to je v bistvu tudi ta Stanislav Suhora. Je on v bistvu tudi ženijo prej poznal, potem tudi dirigent Navid Gohari, ki bo tudi v bistvu dirigiral zdaj simfoničnem orkestru v Križankah. On je v bistvu tudi direktor tega Teheranskega festivala sodobne glasbe. Neverjetno
mogoče celo edini ali pa en redkih iranskih dirigentov, ki se ukvarja pač sodobno glasbo. In oni so v bistvu tudi kot nek tak krog, ki skozi skupaj sodelujejo tudi na tem, ne, pač ta scena v bistvu ni, očitno ni zelo velika, ne, je zelo močna, so fantastični skladatelji, pač zelo predani delu. Tako da, ja, jaz sem, potem smo se mi kar veliko pogovarjali v stvareh, najprej sem mislil, da bo šlo relativno zlahka, ne, ker v bistvu smo se že dobili z njimi tudi v Teheranu, z njima. In smo tako, smo približno ista generacija, oziroma kar ista generacija, oni so itak odraščali v bistih filmih, isti glasbi, tako recimo tukaj je bistvena razlika, tako če kdo misli, da Severna pa Koreja pa Iran, da so tu kakšne podobnosti, jih ni praktično, ne, v tem smislu, torej tam imajo vsi internet, so popolnoma opleteni v zahodno kulturo, poleg tega imajo pa še svojo kulturo, ki je pa tudi ogromna, ne, in tako da v bistvu imajo tako dve krili pljuč, se mi zdi tako bolj ko mi, no, ko smo, recimo, mi smo zelo v zahodni kulturi, oni imajo pa tako dejansko tako dva stebra. Ja, malo sem zašel. Nisi, to je bilo zelo zanimivo. Pač in tudi ta poudarek, ne? A veš, da imajo, ker je fascinantna tradicija in tudi fascinantni umetniki. Ja. Že, mislim, in to ne samo skladatelje, tudi filmska, recimo, ja, njihova Makmalbaf, ki je Rostam in tako, ja, mislim, ja. To je res, res fascinantna kultura, ne? Dokjer imamo lahko kdaj ali pa kakšni zahodnjaki nek vzvišen in aroganten odnos, ampak dejstvo je, da je mogočna kultura, ne? Ja. In zdaj si ti srečo dva taka iz svoje generacije, trije ste bili in naj bi vi skupaj so ustvarjali neko delo. Kako je to sploh potekal? Ja, se pravi, najprej so bila ta srečanja v Teheranu, nažalost se nismo takrat vsi trije in pravzaprav še zdaj nismo bili vsi trije nikoli skupaj fizično. Tako da smo se potem se, ne, po Zoomu in tako. Ja, skratka, mi smo potem začeli resno delati pred dobrim letom pa pol. Smo se pač dobili na Zoomu, jaz sem prej že imel neke tako zvočne osnutke, sem rekel, čist praznih rok pa ne morem biti, ne. In smo pač začeli govoriti, ne, in pa se je zelo hitro izkazali, da ne glede na to, kar sem prej rekel, ne, se pravi, da smo ista generacija, da smo pravzaprav isto muziko tudi poslušali, nas to one dva tudi v mladosti, ne vem, v rock bandih igrala in tako naprej, ne. Da pa v bistvu vsem tako je kar, smo imeli pol vprašanja v smislu, kaj je harmonija, kaj je melodija, kaj je zate pop, kaj je zate avantgardno, kaj je zate, ne vem, mračno, kaj je zate veselo. Ne? To je fantastično, to bi knjigo lahko iz tega naredila. Ja, tako da jaz sem imel na začetku načrt, da bo stvari tako zelo spontano tekle. Ne? V tistem času sem rano ponovno Johna Cagea odkrival in tako pač bral te njegove tekste o naključnosti, spontanosti, ne, pustiti stvarem, da se zgodijo, ne se umešavati in tako, ne. In sem rekel, no, to pa zdaj, to pa tako bojo stvari, ne, trije bom, ampak neki se bo zgodil, ne, neki, pač treba je tvegat, ne, konc konca treba je kdaj, ne, kaj prej tako, kakšni drugi projekti tako zelo stvari razmislil, preštudiral, tako zelo nadziral, ne. Sem rekel, no, zdaj, dejmo pa zdaj tako malo bolj ohlapno, ne, dejmo tvegati, mogoče bo. No, pa se je izkazalo, da v bistvu, da nima to ni čist nač všeč, ne, in da bi ravno so bila ta vprašanja, ne, pa kako bo, kaj ne zdaj midva
napiševa za lajbah, ne, če je to taka institucija, taka skupina, kako, ne, kaj so, kaj bi, ne. Tako da sem pa rekel, ok, dajmo se mi slišati čez 10 dni. Sicer, ne, kot rečem, jaz sem prej že parkrat prebral Alamuta, so si nekaj spiske delal, tako, mislim, je zdel, da mi je v bistvu v glavi vse jasno, ne, kaj hočem približno narediti. Ali se je pol, kaj se ti zdi, da imaš vse v glavi, pa začneš to razlagati, v bistvu ugotoviš, da ene stvari se ti samo zdi, da jih imaš v glavi. Ne. Tako da sem pol si v bistvu vzel, ne vem, en teden časa in sem najprej naredil, kljub temu, da one dva sta poznala lajbah. Ne. Ampak vsem se je skazal, da bistveno manj, kot sem mislil. Ne. In sem tako najprej naredil, ne vem, predstavitev lajbaha od začetka do današnjih dni. Ne vem. Kaj mislim s tem, ko rečem pop aspekt, kaj mislim s tem, ko mislim, rečem orkestrski, abstraktni in tako naprej. Ne. Tako sem jim dal razne vzorce, napisal zraven, pa se še njivno glasbo analiziral in pač napisal, kaj se mi zdi recimo primerno, za kakšen vidik ali pa kako jaz dojemam recimo te njune skladbe, ne, in kako bi jih recimo lahko že te njih, če, recimo, če bi delal iz njunih komadov kot ready made, ne, kako bi jih uporabil, ne, kaj bi se mi zdel zanimiv in tako. Najprej to, pa sem pa v bistvu še nek tak konceptualni okvir celega pač tega Alamuta dal, napisal in še neko formo, ne, to sta me tudi prosila, če bi kar sestavil neko formo, zato jaz v bistvu z neko zelo grobo formo, kjer pač kjere dele bi imel, ne. No, in takrat smo se pa pol na novo začeli meniti. In pa smo potem, ne, še enih 2-3 tedne smo se samo pogovarjali. Sam pogovarjali, pa smo si tako dajali recimo domače naloge, ne, da si in smo v bistvu za vsakega od teh delov, ne, smo rekli, ok, vsak naj napiše, ampak napiše čisto z besedami, ne, kako si predstavlja, da bi to zvenel. Recimo, kaj bi bilo? Tukaj bi bili, ne vem, zelo, ne vem, spektralno, ali tukaj zelo goste harmonije, ali čisto atonalno, ne vem, zelo ritmično, čisto brez ritma, pač take stvari, kjer instrumenti. Tako da bi se potem vsak prišel svojo idejo te moje forme, ne. In potem smo v bistvu imeli kakor neko demokratično zasedanje, ne, oziroma pač spet to debato, kaj je zdaj Ajdin napisal, kaj nima, kaj sem jaz. In pri določenih je bilo tako, da smo se že kar, da je bilo tako vsi isto in tako, ja, ok, to je to, ne. Nekje je bilo, da smo imeli dva podoben, nekdo čist nekaj tretga, ne, ali pa smo imeli vsak čist nekaj tretga. In pa smo nekako, aha, meni je pa všeč ta tvoja ideja, ne. Tako da smo pol na konc prišli na ta čistopis, se pravi čist tekstualen, ne. V uvodu bomo imeli to, v drugem stavku bomo imeli to, v tretjem bomo imeli to. In potem smo se v bistvu malo razdelili. No, zdaj pa ti začni delati na tem, jaz bom na tem, ti na tem. Ne. In pol tako, malo ping-pong, komentiranje. Tako. To je izjemno. Mislim, v bistvu ste mogli najprej sploh ustvariti jezik črke, pač jezik, ne, v kjermu ste se lahko začeli pogovarjati in komunicirati. To je za vsa zgod, vas je to neprecenljivo dragoceno. Mislim, da smo se imeli vsi kar fajn. Mislim, izjemno. Wow. Ja. Koliko časa ste, koliko časa je trajal cel ta proces? Mislim, je to tako nek dolgotrajen proces? Mislim, to je v bistvu pač z mojega vidika ni zaključeno še, ne, ker ko bo premiera, bomo lahko rekli, da ok, ne, tako jaz smo zdaj še ogromen dela z nekimi detajli, tudi glede benda in tako pač, kaj bo kdo igral v bendu, ampak recimo ta orkestrski del je tako, kakšen let nastajal, ne, leto dni, s tem, da ni zdaj, ne, smo vsi umeti še druge stvari počeli. Ne.
Ampak tako, bruto, bruto recimo dobro leto, potem smo pa v bistvu še ta, to končno verzijo še enemu kolegu, Alvaro Dominguez Vasquez, je tudi naš kolega, ki je že prej z nami sodeloval na teh orkestrskih projektih, je, tudi skladatelj iz Španije, ki smo mu pa dali v bistvu pregled, zaradi tega, ki smo rekli, mi že en let gledamo tele note in ne vidimo več dreves v gozdu. Ne? On, imel distanco. On je pa prav v tem, aha, kaj ste pa v 76. taktu ta tretja nota mislili to ali to. Ne? In to je v bistvu zelo pomemben, zelo pomemben del, da, da je to zelo precizno narejen, zaradi tega, ker če ne bi recimo obojistka navaj rekla, kaj pa v 76. taktu niste mislili, ne? Če bi bilo nejasno, ne? Ali pa če bi bila neka napaka in potem gre to do dirigenta in potem dirigent tuhta in ne vem, sprašuje skladatelja in se zgubi, ne vem, 5 minut ali pa 3 minute. Ne? In če teh napak, ne vem, 10, ne, je to pol ure, to je pa že kritično. Ne? Tako da v bistvu je še ta, ta končni del, na srečo imamo še tega kolega. Sem, kako, kako nastanejo pol partiture, to je pa še meni vedno večno intrigantno vprašanje pri te, kako bi rekla, resni sodobni glasbi, klasični, resni sodobni glasbi. No? Ker je to tako bogatstvo zvokov, ki niso samo inštrumenti, ampak je lahko tudi pok ali pa karkol. In potem je, to so še velike orkestri in tukaj še band in potem so še kakšni zbori. Mislim, kako to sploh se zlijo v partituro in da nek dirigent to lahko izlušči, to je meni... To je science fiction. Ja. Zdaj, jaz nisem največji strokovnjak za partiture in orkestracije, ne, zato tudi vedno pač delam z nekom, ki je pač to študiral, ampak sem jih pa že dosti zdaj videl in, in sodeloval pri njih, tako da načeloma pač napiše se, ne, napiše se, se pravi zdaj, načinov je pa velik, ne. Se pravi, od teh čist konvencionalnih, ne, to verjetno vsi poznajo, te pač notice. Ne. Pol je zdaj za, za te, rečemo, napredne tehnike, kakor se reče, ne, ali pa ne, ne, nekonvencionalne tehnike, pa pol obstajajo različni načini. Ne. Lahko napišeš, se pravi, se napiše od spodi, ne, pod noto, na kak način se to zaigra. Ne. Lahko se bolj opisno, ne, lahko napišeš, izberi katerokoli noto ali pa daš seznam not, med katerimi lahko izbirajo, ali pa seznam načinov, na katere lahko igrajo, če hočeš recimo te neke bolj naključne stvari. Skratka, lahko načeloma lahko, se pravi, teoretično bi lahko za, ne vem, za 90 ljudi za vsakega napisal točno za vsakem trenutku, kaj mora odigrati. Ne? Lahko pa napišeš, ne vem, ne vsak odigra karkoli. Recimo, to je pa druga skrajnost. Ne? Se pravi, kdorkoli lahko odigra karkoli, recimo, to bi bil popoln kaos. Ne? In v bistvu znotraj tega se potem giblaš. Ne? Se pravi, ti lahko omejiš, recimo, lahko daš tonski material, se pravi, nabor tonov in jih jim rečeš ritmično svobodno, ne? Ali pa jim daš ritem, pa jim rečeš tonsko svobodno, ali pa jim daš sam 3 tone, ki jih lahko zberajo, ali pa 3 artikulacije, ali pa 1 artikulacijo, ne? Skratka, možnosti je ogromno. Zdaj, kako pa to potem še z bendom uskladiti? To je pa zaenkrat v moji glavi, no, pa na računalniku, pač moram pa zdaj, to je pa zdaj stvar vaj, pa pač predajanja teh informacij bendu, pa potem usklajevanje z dirigentom, pa kako pa, ja, uskladiti dirigenta z bendom, pa pol so še predposneti materiali, pa se pravi, kompleksno. Se pravi, ker, ker precej etap še dela. Mislim, precej še stopen, ne? Ja, ja.
Še en ustvarjalec je, ki je tudi navajan, da je sodeloval v tem iranskem projektu, Ali Ameri, iranski pisatelj, novinar. Ko sem jaz to zagledala, ne, pač to je tako bilo, ne, ko to zagledam, se neka, to je pa zopet ena od Laibachovih rac, ne. Mislim, Ali, ne, neko Ali, Muhammed Ali, ne, neko pač zvočno muslimansko ime, Ameri, Američan, Ameri, ne. Se neka, to je pa raca, to je zopet njihova raca. In sem šla googlat, ne, in googlam in googlam in ga ne najdem. Alija, Amerija, ne, in najprej čaki, to je bilo, nisem ga pač najdla. In se, evo, zopet se hecajo, zopet ena raca in pol ga le najdem na neki spletni strani. Mislim, da so pač predstavitve knjig in tako, ne. In dokler nisem najdla še njegovega teksta, da je pod njega podpisan kot urednik Ali Ameri, ne, pol se neka, ok, dobro, tale človek obstaja, ne, ni njihova raca. Torej, obstaja, ne, ali ne? Ja, ja, obstaja. Bil je, bil je v junija je bil v Ljubljani. No, meni je bila ta zgodba še in je bil tudi na tiskovni konferenci, ki smo ga imeli z festivala Ljubljana, je bil tudi on. Ja, tam. No, ampak to je bilo takrat, skratka, iskala sem in prva reakcija je bila, da je to zopet neka njihova raca, ker je pač tak izjemno priročen ime, ne, Ali Ameri. No, kakšna je bila njegova vloga? Ja, v bistvu je, je zanimivo, no, tudi to, v bistvu, kako smo se srečali. Skratka, on je, mislim, da enih 10 dni, preden sva z Janijem prvič letela v Teheran, nam je on pisal. Torej, ne, da bi mi kjerkoli, karkoli objavili, da prihajamo, ali tako kaj tacka. Da mi je pisal... Čisto pa, na ključje. Ja, skratka, na ne, info@laibach.org, ne, skratka to, na, kamor lahko ljudje pošiljajo svoje vprašanja in predloge in komentarje. Pač, da je to, ne vem, urednik, pisatelj, novinar, filmski ustvarjalec iz Teherana in da dela nek kratki film, in da bi zelo rad uporabil pač en naš komad Eurovision kot zvočno podlago. In da seveda nima denarja za avtorske pravice in tako naprej in tako naprej. Če bi to mi vsem njemu dovolili in tako, ne. In pač ja, tako Jani mu je potem odpisal, da seveda, ne, da brez problema, ampak pod enim pogojem, da gremo pač čez en teden v Teherano skupaj na čaj, ne. In dejansko smo se pol takrat tam srečali. In ja, takrat se je pol v bistvu zelo hitro izkazali, da je to pač človek z pač zelo, zelo veliko razgledanostjo, pač spet tako s pogledom na zahod, kot s pregledom iranske zgodovine, filozofije, umetnosti. Ne? In ja, v bistvu sem od takrat naprej, no, nas je on potem začel zalagati z raznimi pač svojimi teksti in eseji o družbi, o umetnosti, skratka kulturi, ne, in pa smo ga tudi prosili, ne vem, za pomoč pri izboru raznih teh pesmi, ki smo jih hoteli, poezije iranske in tako naprej, ne. Bi pa, ja, mogoče bi bilo fair potem tudi omeniti še tale Human Voice Ensemble. To je v bistvu kvartet, skupina iz Teherana, ki v bistvu tudi so prav kreativno v bistvu sodelujejo z nami. In oni bojo imeli, se pravi, znotraj te kompozicije celotne, smo jim pač namenili nek prostor, kjer oni izvajajo v bistvu neko tako nek svoj način petja, ki v bistvu izhaja delno iz tradicionalne pač iranske in okoliške glasbe, ne, ki v bistvu
moramo se, tudi kar si na začetku rekla, da je bil ta Seldžuški imperij, da je bil na območju današnjega Irana in širše. Ne? Tako da tudi v bistvu tudi ta iranska kultura sega recimo tudi v Armenijo, Afganistan, Kirgizistan ne? In tako naprej. Tako da oni jemljajo v bistvu glasbo iz tega rečemo širšega iranskega območja. Potem ustvarjajo neke v bistvu moderne stvari. In tudi Sara Akbari, članica tega zbora, eksperimentalni zbor, bomo mi rečemo, no, Human Voice Ensemble si pravijo sami, je tudi v bistvu nam pomagala pri z izborom te perzijske poezije. Dogodivščin je bilo res veliko, ko sem šla prebirati, ker izvorno je bila želja, da se premierno izvede zadeva v Teheranu z njihovim simfoničnim orkestrom v neki njihovi dvorani, ki je zelo cenjena in za pač tovrstne prireditve. In potem, ko izgledal po dolgotrajnih naporih in ogromno sestankih in usklajevanj, to je bila res impozantno delo upravljeno, in ko izgledal, da je vse to tik pred zdajci, je prišlo nekaj vmes in pa ste na tem delali in zopet, ko izgledal, da bo nekaj steklo, se je zopet nekaj pač preprečilo. Tako da po vsem tem naporu, ta trenutek je pač odločitev, da bo premierno prizorena v Ljubljani. A lahko tako na kratko opišeš te filmske peripetije organizacije in kako se je sproti tisto, kar ste zgradili, rušilo in zapletalo? Ja, se pravi, prvič smo šli v Teheran, po moje, 2019 se mi zdi, s to neko zelo grobo idejo v smislu, to, mi bi to delali, ne? V Teheranu z njihovim orkestrom in tako naprej. Takrat smo spoznali pač to skupino ljudi, ne? Se pravi, da dirigent Navid Buhari, potpol tam še neka cela produkcijska ekipa, te pevci, ki bojo v tem eksperimentalnem zboru, te dva skladatelje. To v bistvu to je ena taka zelo, zelo prijetna skupina ljudi, ustvarjalcev, ki se tako pač družijo in pač ustvarjajo v gledališču in glasba in tako. Tak en zelo tak lep, taka pristna ljubezen do umetnosti, no? Tako se mi zdi. To res bilo lepo. In takrat smo se tudi že srečali z direktorjem te ustanove, ne, se pravi te dvorane Vahdat, ki je v bistvu nekaj tacga recimo kot Cankarjev dom, ki pa ima tudi orkester pod sabo, no, ali pa kot Filharmonija recimo. In takrat smo si tako pač bolj vljudnostno in tako, da ja, ne, da načeloma ja. In tako. Potem smo se čez en let še enkrat srečali, takrat je bilo tako že bolj resno, da ja, in takrat smo se srečali tudi z, ne vem, ministrom za kulturo in islamsko vodstvo, ki je podprl projekt. V veliko pomoč nam je bila veleposlanica naša tam, ki je v bistvu organizirala vse te sestanke, da je bilo to tako na uradnem nivoju in pač tako prepričljivo kot pač sodelovanje med pač kot veliko kulturno sodelovanje, kar bi tudi bilo oziroma bo. Ne. In takrat v bistvu so rekli, ok, super, ne, ko boste imeli, ne, se pravi, zdaj pa je čas, da prinesete partiture, tekste, filme, ne, tam je v bistvu pač vse treba tudi oddati naprej, da preverijo, če je pač primerno. In smo rekli, ok, ne, zdaj pa treba začeti delati. In pa smo začeli delati, vmes se je zgodila korona, ne. No in potem sva se vrnila, se pravi, lani decembra z
partituro z demoti, z teksti, prevedenimi, tukaj nam je spet Ali Ameri pomagal, pač vse prevedel v farsi, se pravi iranski jezik pisalo. Skratka, imeli smo vse pripravljen tako rekord za to prezentacijo na vseh nivojih. Ne. Spet se je veleposlanica Kristina Ratej se je spet potrudila, vse to uradno tako pripravila. In potem se je v bistvu, ko smo bili že tam, se je pa izkazalo, no, se je izkazalo, da pač, da gre za nek mal višji zaplet diplomatski med Slovenijo in Iranom. Ne. Tako da v bistvu smo dobili potem vsem, smo predstavili te materiale te organizacije, ne, Rudaki Foundation se reče, in so v bistvu bili navdušeni in tako podpirajo, ne, ampak nekako čakamo zdaj na zgladitev diplomatskih odnosov, pričakujemo, da se bojo zdaj zgodili. Ki so nastali zaradi neke izjave takratnega predsednika vlade, ne? Mislim, tako se da domnevati. Ja. Tako se da domnevati. Ja. Tako da zdaj pa mislim, da pa čakamo, ker je pa veleposlanica zaključila mandat in zdaj pa čakamo na ustoličenje novega veleposlanika. In potem v bistvu poskusimo znova spodletimo bolje. Zagnati motorje in je skozi vse. Imeli smo, tako, bil je plan, da bi mi to julija letos morali imeti premiero v Teheranu in ideja je bila potem, da bi Teheranski simfonični orkester prišel v Ljubljano. In smo imeli že rezervirane križanke zaradi tega, in potem, ko se je izkazalo, da to mogoče ne bo možno, ne, smo potem rekli, ok, dajmo za vsak slučaj še simfonični orkester RTV Slovenija bukirati. Potem se je pa kar zelo hitro izkazalo, da bo vsak slučaj, kar vsak slučaj. In tako da je zdaj to. Ampak še vedno je pa ta motiv in želja in odločenost, no, da vsem Alamut spada v Teheran. No. Zanimivo, to mi je tudi v oči padlo, kako je nekako ogromno zdaj ta trenutek odvislo od diplomacije, ne? Kako se bo prešlo vse te vozle in vozlišča na poti do tega, da se uredi in da se organizira to gostovanje v Teheranu. Ne? In če je bilo v 80-ih eden najbolj popularnih Laibachovih sloganov v 80-ih je bil umetnost je vzvišeno poslanstvo, ki zavezuje k fanatizmu, to je bil pač najbolj popularni slogan, sem zdaj najdla tega, umetnost je fanatizem, ki zahteva diplomacijo. Tako, zelo so se časi spremenili, ne. No, vidva sta bila takrat na zadnjem obisku leta 21 tudi na področju, kjer je bila trnjava Alamut. Jaz sem videla samo ene par fotografij. To je fenomenalno. Mislim, pač poščava, impozantna. Tako, dej malo več o tem povej. Kje se to nahaja? Kako ste do tja prišli? Kaj tam je? To je pač iz Teherana tako proti severu par ur vožnje, no. Mislim, kar enih pet, šest ur. Pokrajina je res je fantastična. Take široke, tako gore. Taka kamnita poščavana. Kamnito gorato. Tu pa tam malo zelenja, ampak tako zelo kamnito.
Tja nas je še en iz te fantastične druščine Araš, ki sicer ne nastopa, ampak je tudi del te družbe, je organiziral v bistvu to popotovanje, pač najel kombi in smo se odpravili na Alamut. Tam nas je še nek lokalni vodnik, ki v bistvu živi v tistih koncih. Nas je tudi sprejel v svoji hiši, tam so nam pripravili neko kosilo, tako tradicionalno. Ja, pa smo se pa peljali pač do vznožja Alamuta in se pa uspeli, to je pač tako tak vzpon na Šmarno goro. Je pa tako, no, jaz sem vedel že vnaprej, da ni kaj dosti tega Alamuta ostal, ne, ker to so Mongoli porušili, mislim, da ne, v 13. 14. stoletju. Tako da nekaj malega je tako ruševin, ampak dobiš pa tako nekak približen občutek, kako je to bilo, ne. Fascinantna je pokrajina. Tako da izvesti Alamuta tam, ne? Mislim. Kakšni manjši, kakšna manjša zasedba. Ja, to bi Kvartet, pa recimo. bile pa sanje, ne? Ja. Pač se to posnetne, recimo, ne? Simfoničnega orkestra mislim, da ne bi mogel tam No, postaviti ampak tako nikamor. pač v neki drugi, Ja. malček bolj okrnjeni, Tako, ampak tako. tako izvesti stvari tam, to bi bilo pa res. Res, res fantastično, no. Če lahko sanjava malo, ne, kaj je brezplačno to, da sanjaš. Lej, še to bi te vprašala, poleg tega Alamuta in želimo seveda, da bo vse se odvilo do 5. septembra tekoče in se veselimo tega, ne. Naredil si ti tudi precej ostalih stvari z Laibachi in eden od projektov je na plošči Laibach Revisited so remake teh njihovih najbolj znanih komadov, ne. Ker smo mi rastali ob njih, ne, so za nas tako nedotakljivi, ne, in zdaj karikiram, da se razumemo, ampak tako pač vidi se ta, kako vsi razvijamo neke čustvene vezi do tistega, kar nam je bilo dragoceno ali pa kar smo bili zelo povezani, ne. No, in ti si naredil kar večji del teh remakov, ne, teh njihovih starih komadov od Brat moj pa Država. Mikujemo bodočnost, verjetno, ne. Skratka, glavnina njih. Vse razen države. Vse razen Ja. države, država Iztok Ja. Turk. Ok, vse razen države. Kako je bilo to pač se lotati njihovih, kako bi rekla, ikonskih skladb, ne? Sploh pa Brat moj, ta je gotovo najbolj ikonična, no? Ja, tega je že kar precej let, ne. Tega je že nekaj več kot 10 let, kar so se tega lotil. Susan. Hočem reči pa to, da bi se zdaj verjetno drugače lotil, mogoče z več spoštovanja. Takrat sem bil pa še tako bolj mlad pa svojeglav, pa sem se pač imel neke ideje čistko, kako bi muzika morala zveneti takrat v moji glavi, ne. Tako, no, sej v bistvu imam to še zdaj, tako tako včasih se stvari lotim tako čist brez glavo, ne, tako pač bum, včasih pa tako ful tuhtam, pa tako v rokavicah, no. Tako da tega v bistvu sem se relativno nespoštljivo lotil. Tako da nisem prav pretirano tuhtal o tem, kaj bo kdo. To je v bistvu malo pozneje tako prišlo šele tako, kaj bo pa zdaj folk rekel, pa ne, tako. Je pa res, da se pa države pa nisem glih zaradi tega lotil, ker mi je bil pa to najboljši komad v originalu. In sem rekel, jaz ne morem boljš narediti ali pa, da je to je že tako, ne, tako more biti. In v bistvu nisem nekako videl neke poti, kaj bi sploh lahko naredil drugače. Tako da to je pa res, tega pa pol nisem naredil.
Ostalo pa ja, je bilo tako zelo, pač takrat smo bili ta cela ekipa par let pri Laibachih, no, pa smo imeli vsi neke ideje, kako bi zdaj mi to kot band, pa tako da sem mislim, takrat Sašo Volmar je bil takrat klaviaturist pa pianist, pa so nama podobne stvari, so ne zanimale, pač improvizacije, free jazz in tako naprej in so se pa dejala Duška na klavirju in tako. No, gotovo je, ker mislim zahtevno delati remake nekih ikoničnih skladb in mogoče je pa ravno pomagalo to, da nisi imel toliko tega, kako bi rekla, strahu, spoštovanja, čaščenja ali karkoli v to smer, ne? Ker pač te stvari potem malček zavrejo. Ne? Preveč verjetno lahko mislimo ali pa nekaj vrčujemo, ne posegamo in tako ta cenzura bi bila gotovo malček večja. Ne? Tako si imel pa več poleta in si juri šel v uno smer, ki si jo ti čutil, da se gre. Ne? Tako je. Ja. Tako da lahko bi zdaj značela nasleden intervju, v kjer mu poč pogovor, v kjer mu bi odjadrala do tega mjuzikla, ki bo v 2. septembra v Mestnem in do vseh tvojih ostalih projektov in pač se družila še nadaljno uro pa pol ali pa dve ali pa tri. Tako da želim seveda uspešno premiero. Zelo sem seveda hvaležna za tvoj obisk, za vse to, kar si podelil. Navijamo tudi, da se uresničijo organizacijsko in vse, kar je potrebno, da se uresniči ta projekt tudi v Teheranu. Ne? In da za njim nastane pač nek nov projekt v kakšni novi nedostopni, daljni, nedosegljivi državi. Ne vem sicer, kjera bi to bila, ampak pustimo recimo odprto pot domišljiji. Tako da ti hvala, Luka, za ta obisk. Hvala tebi.